pa si videti spet, ne, ko, daj smo se videli v Tolminu, kaj se ni tako dolgo nazaj, ki smo, ki ste imeli špili, marca, da je bilo vse na Vinku, ja, ali ne, bilo še jesen, ne. Januar. Ja, tako da, mater, mi že doživljamo, ker bomo v glavnom, bilo je jezero, Idrija, eni redkih jazz rockerev, tako pravi, s progresivnim okusom. A je težko najdeti, v bistvu vsi Idričani, ne? A je težko najdeti tako klapo za tako muziko skupaj. Kako ste v bistvu začeli, kako ste se najdeli? Lahko, a veš, ne to, da je toliko malo takih bandov, oziroma, ker bi jazz rock fusion igrali, saj še feedback poznam, recimo, v Sloveniji trenutno, ne? Kar težko z enega konca, da ste se tako razkupili, kakšni so bi začeti? Tako še malo, no, za to, da kaj. Težko se je najdi, bolj težko. Ampak smo se najdi. Kako smo se pa najdi? Jaz pa Luka smo se najdila, no. Na začetku. Smo malo džemala. Kvazi kao, so imeli ene čudne komade. Z basom pod bubni. Pol pa je ratel Dovče, so pa še rekel, če bi še kaj zdravljen. Neka kitara, pa je Luka, mislim, nemamo ideje, da bi, pa ne? Ja, mi dosti ne zdravljaš, a meni kot dva, kot ima pijama, ne tako. In potem tu takoj vidiš, kjer bi bil tist, kaj velikih ni, tako da, no, v bistvu, več v meni edini, oziroma mogoče. Tako da, ko smo tako nama kontaktirali, in tako počas smo začeli. Viste, počas binusel slog. Kje ste začutili, da morajo prideti klaviature še zraven saksofon, ali je to rater tako čist spontano, ali je bilo prav, ste rekli, rabimo še neki zraven? To je bilo pa ta prvi recenzij na Rocklinu, to je pisalo, da je bila zvočna slika malo širša. A to je bil demo? Ja, to je bil tudi demo, sem napisal, oziroma ste napisali na Rocklinu. Ja, mislim, vse je fajn, sam mislim, malo bolj širša slika bi lahko bila, nekaj še klaviature bi res pasale, pa nekaj smo že namigovali, da bi lahko bile klaviature, da iščemo nekaj. Po smo dali glas. Mislim, da je bilo kjer glasbeni forum, ja. Da je še eno klaviturista, da bi videli vadu. Itak smo mislili, da to je brez veze. Mislim, ki boš pa najdel človeka, kad si rekel. In potem se je on jav. Star je bil pa kup. 14 let. Smo rekli, ajde, kaj pa čmo. Da ne pride, ne? In je prišel za eno klaviatura, tako ono, ki se je dobil v prašku. V prašku, ne? Smo rekli, ajde, pa to pa ne. Pa je pa kar začel igrati, pa kar igral, pa kar zelo gusto je igral, zelo veliko je igral. Velik not. Velik not. Hitro pa je vse not. Hitro, ja. Yeah, to smo rekli, pa se ta je lihta prava marca, ne. To bi pa šlo, no. Si se poznajo tudi, ja. Platek se poznajo in živo. Mislim, bilo je čuti, da je bilo ogromno garanja pri den ste. Mislim, že na 2000 zna bimo, kar ne poznam tega time, ko ni nikrat se zelo. Ampak pa je sploh prva plata, ko je prišla v vrnu, jaz sem bil čist vertičen. Sem dobil tako 5 zvezdic, ne, mestni vrber. To je bilo cool garanje. V bistvu, da ste spirali slog. Mislim, da je fenomenalna. Vse te dodatki, ko si menjate, a veš, v bistvu to centralne pozicije, recimo, je, kad se spomeno ljudi, kako se spirali, kako se spirali, je težko, kako v bistvu pokaštene planu ostava pomagi, recimo, a je to jam varianta, imate že kakšne ideje, poštivanje, v bistvu druga plošča se je nekako izprve ven nekako zlevila, bi rekel. Tam so bile ideje dosti postavljene, to smo jih pa, ko je David prišel naredil na novo aranžmaje, na novo smo jih preoblekli, nekaj smo jih dali, nekaj smo vzeli. Pa predvsem drugače so zazvenele, mogoče tudi bolj zrelo. Predvsem smo si lahko več časa vzeli, zato ker je bil prvi album, smo rekli, dajmo to na počas narasti in res smo res na počas narasti. Ja smo v bistvu še, ko smo snemali, smo material pil, tako da tisto, kar smo v štartu snemali, ni nujno, da je bila končna verzija. Smo si res vzeli čas, v bistvu je po vistnem momentu prišel zraven še Tomi, tako da smo nekako zmanevrirali pa zimprovizirali v tisto celostno podobo, kaj ratalo na mestnem vreju. To je bil pa tako zelo, zelo tak dolg kreativni proces. Druga plošča je v bistvu najkrajšnjo časom ostalo. Tako smo tudi imeli časovni termin dosti ozek. Tako sem znal, ker sem muziko poslušal vse po Vitu, res. Se mi zdi, ta drug album nekaj bolj tako sfokusiran. Ta prva se bolj čutijo te
malo žanarski poskorni. Zdaj pa imate že čist bolj spiden svoj definiranih slok. A je to, koliko je to blizu, koliko ni blizu, kako sem pravil? V bistvu je precej res. Ja, ja, točno tako je v bistvu. Se pozna, da je vse komade, rečemo, skoraj vse, spisal Luka. In jih je dal, evo, zašpiljati. To smo pomalo vsak po svoje. Ja, ampak zanimljivo je predvsem tudi, ko so bili komadi demo narejeni, ne, recimo kompozicije končane, ne bi rekel, da je to homogeno, da je, nam se je zdi vsak komad različen. Ampak, ko smo skupaj zaigrali, ko smo sestavili skupaj album, je pa tu začel, da res super se je šlo. Predvsem moram reči, da ok, dobro, komadi, en komad je Alen naredil, ampak predvsem mi je ful fajn to, da spoh so vsi člani sprejeli to, kar sem jaz napisal. Ne? In v bistvu igraje, kot da bi bili svoji komadi, kot da bi nehni tota. Ne? In to je ful dobro. Ne? Pa je tako nekateri deli, pa improvizacije, pa to so skupno delo. In, tak da, ja, mislim, super se još. Meni to fenomen, ki dejansko take muzike danes pa po Sloveniji je ni, ne, to je bilo aktualno tam v 70-ih, ful, ne, so te bendiši, da se skozi neke primerjave, da sem dejansko, kot recimo, ajde, idva sta itak začela vse skupaj, ne, imate neko, sta imela neko vizijo, ne, očudarno. Te vok ste ostali dejansko teh bendov poslušali, Return to Forever, Weather Ripple, Linda Cobham in tako dalje, recimo, a veš, da ste prišli nekam, ki dejansko na trenutke, reč, itak imate svoj definiran stil, pač, ampak vleče pa to kaj, ne, na te zadeve dejansko vse, ne, čisto. Kakšen Herbie Hancock, pa Electric, ta doba, ima se deve se na trenutke, čeprav ne toliko, ampak bah, jaz sem se preč povedal. Jaz sem ogrom tega poslušal, še največ progresivo v tistih časih, ko sem še po forum iskal bende. Ja. Vse, ker to mi je fenomenalno, ali klem pri klemjatura, se to tudi podajte. Ja, sorry. Ne, sem mislim, da bi v bistvu načel tega povedati. Tako, v bistvu vse, kar sem naštel, bilo naj se stvari odkrčati. Mislim, da vsak je poslušal dosti tega. Čeprav za sound je najbolj važno to, kar je Luka poslušal, kar je što mi reči, kar se tiče zadnje plate, to je res predvsem njegovo delo. Pa še to, kar smo pregovorili, tam, kar je Luka rekel, da je zadovoljno, da smo vse to sprejeli. Mislim, mene je zmeri, vsakeč, ko smo komad posnijeli, me je na novo fasciniralo. Ker sem bil zmeri totalno skeptičen, ker sem poslušal ko virtualni instrumenti za igra, komade, kar je Luka naklikal, pa se je pa vse tako lepo organsko razrasli tudi na tej zadnji plati. Gremo še kaj, gremo malo plate postaviti, Beg iz Blodnjaka. Vse ste že malo nekazali, ste nek predgovor napisali, da je album postavil to posebni pomočine, da so tudi tak naslov, ne? Tudi te malo grejo potem, ki ga malo predstavljamo. Res nekaj, noč še kaj žemljš. Ja, dansko je bil Blodnjak. Je bil Blodnjak, ja, nekaj vse skupaj sestaviti, vse zapakirati v tako kratkem času. Na momente se je zdelo, da je misija nemogoča, ne? Da nam ne bo uspelo. Sploh zaradi časovnega okvira, ker mi smo fiksen datum, takrat mora album biti. Itak smo v štartu že bili dosti skeptični, ker vemo, kak je prvi album, koliko časa smo sluzili, pa koliko časa je trajalo. Pa smo rekli, dejansko smo bili prisiljeni v to, da smo posneli nekako tako, kot smo posneli. Se pravi, vsi naenkrat posneli smo praktično v dveh vikendih vse, komplet. In smo bili tudi sami nad sabo malo presenečeni, da smo uspeli pobegni tistega Blodnjaka časovno. Ja, v bistvu, nekako je bil res pobeg iz Blodnjaka. Ja, pa sigurno treba povedati, da smo komplet vse delali sami. Ne? Od postavitev studija, ne? To je bil en teden dela izalenom v garaž, da smo se postavili. Opremo smo nabrali z vseh koncev. Tam tudi dedi je zaslužen, da smo sploh dobili ustrezno opremo, da smo to lahko posnili. Potem samo snemanje. Miks smo tudi sami delali, se pravi Alen in jaz. Ilustracije nam je naredil kolega,
ilustracije na album, na Olečku, na mojeg kolega, Šorc, Gregor Kožel, super, super, super zadeva. Skratka, edino, na koncu ne, smo šli se sposobili še bil šest in gdje je Saša Gostinček, ki nam je naredil zadnji poliš CD-ja in tisto do naredil. Je pa to dejansko še vse tako, kaj na videu v životu, da pač kvintetne enkrat tiste naš dodatno, ki je zraven, počneš mi karire s tibiske. Ne, kar je bilo, kar je bilo popravljeno v tisto, ja, tiši čeks za to, kaj je na plošči, ja, kot mora biti. Ampak odigrano je bilo pa v živo vse. Ja, main smo, v bistvu, nas ne malo kar doprejšnji, main smo dodajali na prejšnji, ja. Kišnik, na in dvojnih kitar, dodatnik, perkašno je tukaj v bistvu full main, resnice, full bell, pač sam začpilano, ne? Ja, ja. Kad je bil živo, pač li se. Ja, ja. Se pravi, mes malo bi nastavil v mačkem manj sproščenem ozračju, zato ker je bil časovno, isti interval je bil definiran, po prvo se je razvil pa veliko tako na videku. Mogoče bolj naravno, ne, ker je bil ferti, ki je bil ferti. Kako ste prišli s Cilinkov skrat z Janezom? Kret že se zamestil vrlo. Načelo se je, se pravi, s mestim vržem. Jaz sem pač poširili smo CD-je, a ne, na razne velikih ni, pod nas, potencijalnih. Dobili smo samo en odgovor, in to je bil odgovor od Janeza. V parih dni, ko je odgovor, res to je fenomen, dan sploh ne dobiš odgovor in še da je pozitivni. Smo bili res, mislim, ful veseli, ne, sej v bistvu same založništva kot take, kot je bil časih. Ni več, ne, da bi ti jedan pokriv snijema, da bi ti jedan pokriv izdajo. Ampak vse, jaz mislim, da je pomembno, da je nekaj zabeleženo v enemu arhivu, v enemu katalogu, v kukorkoli. Vidim več pozitivnih stvari, kot pa da bi pač sam izdal. Čist preprosto. Mislim, predvsem je ta del, ki ga pač sami res nabivili, ko narediti novim tukaj z novinarji, pa kak ti daš na radio CD, pa da ne gri do nekih recenzij, tu res ne bi takrat, ok, pa snamemo že lahko sami, pa to, kam v nekih skušnjah, ampak tis div pa nam je ful pomagalo, da je Janez pač ta div, pa vne kode, pa trite kode, pa ne. Automatsko se ti več kanalov odpre, nastavno, več ljudi spoznaš tudi na ta način, vsej v glasbi, sploh slovenjega najprej so pač osebni odnosi in poznanstvo, to je vse. Moje mnenje. Je tako, to ni del že ta. Kaček lahko, da je sploh fenomenal. Sam da si člance moraš plačati, če naredimo skoč evro, pa moraš poplačati. Vse ni točo. Dobro, to je v redu, da je to vse založba povita, pa še CD lahko v vsaki trgovini prodaješ. To je. To je ful dobro, ja. Ja, tako, kako ste bil zdaj, tako vprašanje, kako zaznavate odnos javnosti v Sloveniji do vaše glasbe, pa kako kaj reagira na vas tujina, recimo, izven naših majanov, na vašo glasbo, kakšne so izkušnje, čutje, tako. Ja, tujin smo že bili, Hrvaška dvakrat. Trikrat. Cele smo na Italijo, pa smo prišli blizu. Mi smo še tam. Mogoče v prihodnje sledi Italija. Več bi pa Luka, lahko povedal, ka Luka nam rehta vse špile. Se mini z lokali, z klubi. Tudi je on naš glas ljudstva. Ja, se pravi. Mislim, kjerkoli smo igrali, ni važno prizorišče. Za nas je važno, pač tis, kot pride, pa da je za stvar, da mu je v redu na koncu, da pride do nas, reče, super je bilo, hvala, to je za nas zelo velika nahrada in če so taki trije, so trije, če jih je 50, jih je 50 in to je za nas pomembno in počasi treba graditi neko mrežo. Ne? No,
med, pač kar prvič, ko pride kamarkoli, ne bo da bilo nekakšne pozornosti. Plav, koncertov in bendov in pač treba počas sortirati potno. Tu je en tak mod. Ne biti razočaran, tudi če je kdaj samo, ne vem, pet ljudi, ampak če so tisti zadovoljni, si pa tisti pripričal in naslednji bo je prišel tisti, pa vredno bo še kaj že napripelal. To je edino pravilo. Se če ne pa obupaš. Zadnji čas je kniper. Ja, res. Enkrat se je zgodilo, ko smo lih tukaj na Metelko igrali, to je bilo še na začetku. Da se spomnim, da po koncertu, bil je res, mislim, tak lušen koncert, res lušen ambijent se je vzpostavil. In se spomnim, da je prišel je pač en obiskovalec, en fant prišel do mene po koncertu, ne, pol ure po koncertu. Pa reče, ej, jaz sem čist po nesreču letel, ne. Je rekel, sploh nimam pojma, kaj bi se dogajalo, kaj ne bi se dogajalo, danes sem prišel in sem jo slišal. Je rekel, hvala vam za ta glasbeni sprehod, tu se je meni pismo spojenil. To je res to, kar je Luka povedal, ne. Da, če prepričaš enega, super. Sploh tak, da se ti kol kol tisno spomeni, to je nekaj najlepši. Sploh svojo avtorsko glasbo, ki je spet malo posebno, slovenska. To je nekaj tak najlepši. Zdaj bi tako vprašal, jaz sem totalen laik, ko vprašal, da je to, da ko slišam muziko, ne našo, nič je simpel, ni to tako, ono, vili, da ne. Recimo, kaj špinate, a je kdaj, kolikrat se pojavil recimo situacija, ne bi bilo, ki morate paziti, da kdo nas zajebe, da ga ne odnese predelač, da ve, kje mora ustaviti. Recimo, a veste kaj? To je v vsakom komadu, na vsakih 20 sekund se to zgodilo. Ti se to se rekel, mogoče veš, da se malo razgovorimo na okoti. To je zelo tak. Mislim, če je res dober špil, pa da ne zajebemo, pa da res gre vse tako, kot mora jeti, pa je enkrat na minuta. Če je pa tako malo bel napeto, pa lahko tudi naj enkrat na vsako sekundo. Res. To je često odvisno od ambijanta, ne, ko priješ na špil, ko se postaviš, kakšen sound, ne, a si kaj dobro hajidu, a si dobre ule zjutraj vstavil. In to je pro vsakom posamezniku, ne, nas je pa pet, tako da, to lahko zelo varira, ne, od špila do špila. Sem pol nekak se izmiril, vse se stavimo, nekaj pojimo, nekaj popijemo in gremo igrati in je pač feeling tista prav, kar ne odpadaš. Je pa res, je pa zmiril to, dosta delikatna tema. Koncentracija mora biti. Koncentracija, ja. Včasih, da za nje se misel, je že prepozno, ne. Ker čas gre in je treba reagirati, ne. In ena misel, tam dva minuta naredil. Pok, kaj že ne. Čeprav najboljši se one fore vmisli. Zdaj bom to naredil, zdaj bo to zihro ful dobro zvenelo. To bo res dobro, ne. In pol narediš in ne izpade, takrat si mislil in vse ostale zmedeš. To je zelo taka pogosta bolezen, ne. To bo ful dobro, fuck, konc. Ampak to laži nas pa misel, ne, vetek so napake in to. Mene to laži ta, da je. Mora biti. Nikoli ni želitek občinstva, to bi grozno, kaj ti je tep na odru grozno, ki se to zgodi. Tako da. Ja. Boj, če posneti, poslušaš. Sploh ni bo slavno. Daj, ko poslušaš posnetek po špilu, si misliš, shit, blamaža, grozno. Poslušaš pa, čak, kje sem pa sploh zajebil? Daj, pa lih kontra, ja. Daj, misliš pa, kva, no dobro, pa v resnici. Zelo dobro resno. Se glede na tonsko, bomo dan skor žveč. Ja. Ti si se na Ljubljano že kar malo navalil, ne? A pa ti verjetno, kje najraš bile, kaj kakšni... Kje ste tako narali, a sploh se ne obremenjujete s tem? Veliko smo v Mariboru tudi. Kjer zelo veliko šlo. No, se to je tako generalno. Po mojem, to ni tu pa desno od lokacije. Ja, niti ne. Od njo. Več ali ne. Super. Se čez en mesec to cirkam, jaz bom tudi ja prišel malo špionirati, ker je blizno. Pa še všeč mi je to ni. Lokacija, fenomenalne, fotke, pa zavljika se srečujemo, mi da se skoraj srečujemo na koncertih, tako po navadi misliš. Zdaj, smo tri, se srečujemo vsega, smo veliko hotel na koncerte, tle Italija tudi, ki ima dosti dobro ponudbo koncertov, v tem smo tako je zahtel, mislim, muziko,
greš res uživat, ne. Ki sta bila ta Stuart Hamm pa... Aristokrati. Ja, ne, pa aristokrati, pa take zadeva, ne. Tako se srečujemo, ne, je to fenomenalno. Ampak tako, mati tako kot skupina, ne, pa in te reagirate z drugimi skupinami v prostoru. A se ostale skupine, mislim, ne, mogoče sem malo zapletil, ko ne to vprašam, plažate, da bi tudi ostali člani drugih skupin tako obiskovali koncerte v Sloveniji, recimo, ne vem, je to... Ja, odvisno, mislim, na nekatere še kar se mi zdi, ne vem, recimo, v Šišk na Jojo Merju, po moje, so bili pač vsi bubnani. Zdaj, ne vem sploh, koliko je bilo druga publika, ampak jaz sem čutil, da so bili vsi tam. Sploh, če je taka belmuskontarska muska, se zdi, da kar pride. Zdaj, na navadni, kot mislim, tak koncerte, kaj ni tukaj, pa kaj s tim. Ma vsi kar srečamo, ja. Vsi sreče, ja, ampak mislim, da še zmeri... Se pa, kaj spoznaš po gruntarju, kaj pa muzika. Ja. Ampak v Italiji ima res super ponudbo, ne, in bilo tudi veliko pričakoval, da bi kaj še več šel, ker je dokaj blizu, ne, tukaj do Benet, se skuz koncerti in je super, res. Škoda je pa to, da pri nas ni take ponudbe, res, to je res, meni je tu ful škoda. Mislim, vse je verjetno je razlog za to, ne. Se mogoče jaz nih na to sem cilu malo pa nočem, ampak pogrešam to, da člani skupin hodijo na koncerte skupin slovenski skupine, slovenski skupin tega. In pa tudi se mi zdi, da nekako to tudi, da bi to pritegnil še več publike, ne. Ker dejansko se to neke vrste aktivisti v prostoru, ki aktivirajo publiko, ne, da jih privlačijo koncerte. Zmer imamo tolminski feedback še zraven v glavi, ne, ki sem tudi tak njihov fan, ne, samo oni ima mačkem več bluza noter še, mačkem bolj starinski zvenijo tudi na trenutke, ne, vi ste bolj tako, bolj ste jazzisti, ne, v primerjavi z njimi, ne. To moja všesa sem tako slišal, se pravi, nisem rekel, da je tako nekak, sam zase govoril. Enač, zdaj, idemo še malo nove plati, plani, no, se v bistvu gremo bolj v koncu, ne vem, da ne bomo predolgi. Zdaj ta beg iz Blodnjaka, pobeg, pardon, pobeg iz Blodnjaka, imate zihr na črte špilat, čim več plato, ne. Zdaj, sicer zdaj ta poleten čas, verjetno kakšni festivali pridejo poštevo, pol jesen bo pa prosti klubska scena. Ja, žal, kakšnih večjih resnih festivalov pač nam ne uspelo pridobiti na svojo stran. Ponudbe so letele od kar smo začeli snemati, ampak žal je stvar taka, ampak lahko povem, da imam pa vseeno, se pravi, vključno s tem koncertom danes, še koncert v Cerknem, ki bo naslednji mesec, se pravi 22. junija in naslednji potrjen koncert je še 14. julij, ki je pa v Mariboru, v Trinski. Novejši koncertni prostor, ki se pa kar dohaja, ne, tako da bo pa tudi zunjiv, ne, tako mu atrije, tudi super. Smo pa v dohaju še za ne tri jesenske, tri, štiri jesenske, tako da bomo, bo. Pa še naprej bomo prvo nadaljevati, tako da upam, da bomo lahko čim bolj stavili album in bomo skozi bolj igrati. Kaj je še kaj v Idriji, kakšne še, ok, tam so verjetno pol bolj še punkarji ostale, ali je še kakšen tak podoben band, da se še kaj razvija. Tam imate un klub, ki sam grmi noter potreska, ali se enak, ne. Je še kaj tam, kaj bliske, kaj tazno podoben, ali kakšen band, na vašo vizijo, ki bi bolj kompleksno musko ustvaril, pa instrumentalno, zanimivo za poslušati. Instrumentalno. Alkohol. Ne, mislim instrumentalni, itak, ne, so pač metalci. Metalci pa pravi. Eni, ja, punkeri. Pol so Alkohola. Zdaj, za njih se vrstiši. Ja, oni tudi, mislim, oni svoje ni skoraj neče nastopajo, bolj probajo kot ujeno, no, kaj imajo tudi menedžere, kaj imajo.
pač vezel tu in in lahko nem zrihta koncerte, tako da grijo, take krajše turneje naredijo. Zdaj pa... Čisto tako, jaz prišel lokalna scena, kako kaj diha, ne, to je smisno. Ne. Ja, mislim, je pač, ja, tu bende. Ti veš, kako je veliko postavlja. To je Edi Božič, moče bom pojel. Dajte ga postavljati, ker vedno zgleda, no pomembno člen. Ja, on je tonski tehnik. On pač snima velik teha. Nekaj je video povedal. Eč, pridrži. Veš, pa ti povedal, kaj meniš, kaj fanatik, pa kaj z njimi dela. Jaz se odmiril in, pa četr, če sem že dolgo časa, pa četr je valilni. Nema reči, da ne, vsak reč je kuzla, pred kuzla, veliko prej. Bila muska smiri domače vidi. Zdaj, ne fantje delajo tak almanaha, ne, pač predstavitu muske, ki si ga v tam leta 24, ne, se pravi pred vojno, ne, da se enkrat v dejansko začelo že plesno muske izvajati. Se pravi, vedel načinom je smiri ta pleh muska, pa glasbena šula, Zmir je bilo zraven, da nekaj je ekstra, ne? V tem smislu, da je pač tu nekaj bi rekel, ne? Širilo, ne? Ne bilo samo na notah, ne? Ako so se najbolj fanti, ki so tudi sami sestavljali, ne? Ali probali, rečemo, ako snejše leta kopirati, ne? Razno ti plesne, ne? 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 Zdaj ti fanti sestavljajo dalmanaka, ne? To bom probal jaz tudi, to je bilo sicer Tak moja ideja, ne, ampak skupno z mojim nečakom. Jaz to hodil tukaj malo šlo, kudr bo dejansko pregleda, kudr moram tudi povedati, da bo tak karenine teh fantov. No vem, če viste, ne, ti fanti so tako muska špilali že leta, leta. Ne, ampak pač tu, ti fanti so se ušmarili, recimo Alen je bil punca na udru. Jemo kikljico in je špilo bas gitara, za moje pojme, dost bolj mladostno, dost bolj energično, kot je dan špila, danes će biti tehničar, ne? In mu dobro vrija, ne? Pa kakrat je bil pa tu ris in tu vstaje neki video posnetki, ne? Tukaj, ne? Tu morate pač poviskati, ne? Tako da ste videli, da tu ni neka trenutna zadiva, zdaj, tu ima korenine, pač tu ambijent, jaz pravim, pač Idar je talenica, raznih, ne. Opustimo v stranu se tukaj komplicerno podijo, ne rekel, znam, ali z Idrija, ne. Mislim, da se veliko ljudi dohaja v Idrija, ne, tako da je pa tako, ne, so v Sponi, rečemo, jaz sem malo na studiju, kaj je bilo v enem letu, ne, 10-15 projektov, zapravo 10-15 bendov, ki so hodili na sneta, ne. Pa potem spet malo padel, ko smo samo dva, ne, ali trije, pa jaz mislim, da bi spet narastilo, ne, ampak važno je, da da pridete taki mladi, kad je to, ne, v taki den, da, da se tu resno začne delati, ne, pa dalje ta mladi fanti, da se tu pač resno dela, ne, on se daha pol pride, pa se je, pohoji so taki, ne, v Lukenc ima pa, a viš, težko je, to on pa je boli, da se tam nekaj delamo, in se potem nekaj pa da. Kaj je rekel? Zdaj še ena taka, dost, mislim, dost tako vprašanje bom do res, kaj ti že zmanjke, da je čist po, čist, ne glede na to, da je album že čist, še čist frišen, ne? Ne vem, 16. maja je šel, ne? Točno, 14 dni. Je že kakšen tak približk flash, kaj bi pa recimo za tretji album kakšna revolucionarna sprememba, ali nam ni je to tako prezgodi že, da da se nisem kaj še razmišljati, ali je že kaj tazga v glavah, ali... A meni vse je. Ja, ne, sede je, pa smo se že povarjali, prebliski so tudi radikalne spremembe, sem, ne vemo še, bomo tole lahko izvedli, pač, itak smo že posnel komad z vokalom, a ne, en fant je posnel, smo tudi bili na teh, Rokeri pojo pesnike, smo en komad naredil, pa je pil naš kolega iz Idrije, Žan, sedaj. S to idejo smo se poigravali že pred tem albumom, ki imamo tudi še ene druge vokalne komade, sam
Zdaj nam bo to kako spelo, pa zdaj težko rečem v tem trenutku, ne? Da bi mogoče dodali neki komado z vokalom, pa neki z instrumentalom, pa tak naprej. Zdaj, pa bo tole sploh, ali pa do drugega albuma, ali pa kaj, pa še ne vemo, mislim, nimamo neč kaj izmeniti. No, če lahko dodam, če se bomo odločili, se bomo spelo. A ja, ja, normalno. Ampak ja, nismo se še odločili. Ja. Imamo pa v planu, ja? Da bi probali ali v celoti instrumentalni, mislim, se pričinem, v celoti vokalni album, se pravi z vokalom še, ampak podobne zvrste, ali pa pač nekaj sklad, ki jih je že vokalni, pa še nekaj novih, ampak to smo še malo, da se je razvijal vse skupaj. Malo se programo tudi zadeva, da bi bil v bistvu en komad razdeljen na več stavkov, pa bi to zapakirali v bistvu v eno celo ploščo, na 40 minut muzike, v bistvu kot neka zgodba. Mislim, ja, v bistvu, to je, en komad je 20 minut. En komad je 20 minut in je že narejen, sicer ga je treba še preigrat, pa pač preseckat, pa nazaj zlept, pa prežveč. Ampak ta ideja je zelo taka zanimljiva. V bistvu, da je cel album en komad razdeljen na več par, kot neka zgodba. To je v starih časih. Tako je. Plus želja, še poigravali smo se že za, to, za ta album, da bi enkrat izdal na vinilke. To je taka skrita želja. Sam... Ja, realno, ja. Ja. To je zdaj, to je, mislim, to se vrača si. Hvala Bogu, hvala Bogu, da se to odbude. So ljudje poštekali, da je to to. Prosti čest drugačen od nas dogladne. Če daš vinilko, na to se... Viš čas vzeti, konc koncev, ni unga. Skipajna, ni fast forward, ni nazaj, ampak nevansko poslušaš tako, kot si izvajalc za nas. Nimaš umel. Pa bi še enkrat tako, mat ne, daš gor, poslušaš, obrneš, poslušaš. Hvala, že dovolj si Ana za nažica, da te bo plati zmakali, da bi pa napisal vinilka. Poglavno, fantje, vi to še kaj, da kaj pomembno, da te smo spustili. Ne, če koga zanima, kje se da CD dobiti, ga lahko pogleda, oziroma ga lahko naruči na Bandcampu, na spletni strani Celinke, lahko nas kontaktira na Facebooku, tako da tudi album malo zaživi v bistvu pro občinstvo. To je poanta. Pa da dobimo malo budžeta za naslednje, a ne? Ja, da mu laži na vinilki izdati. Ja, to je. Hvala lepo, hvala za povabilo. Hvala vam.